No, kaj dogaja s tem odličnega televizijskega voditelja, komika, igralca, fotra in pa predvsem optimista? Dame in gospodje, Lado Bizovičar. Zdravo. Živjo, Lado. Čau, stari. Ej, ogledal sem se optimiste. Ja? The best je. Hvala. The best. Moja soseda si je pa 4-krat že ogledala. To so, vem, kjer je. To je poseben primer gledalcev te predstave, ki se dogaja na internetu. Ja. Ne? Namreč, oni lahko vmes usmerjajo našo predstavo, mene, Rifleta in Gojkota Ajkulo, kva moramo mi narediti, pa kam ne peljamo, pa tako naprej. In zdaj se na tem, v tej klepetalnici, stari, meni se zdi, da se tam več dogaja, kot sami predstavi. To se ljudje pogovarjajo med sabo, vmes malo nas usmerjajo. Jaz sumem, da ljudje raj gledajo klepetalnico, kot našo predstavo. No, ampak se pravi, Slovenci nismo zadržani, ne? Bolj smo daljši drug od drugega, bolj se razumemo. Stari, za monitorja je ful lahko participirati, ful je lahko sodelovati. In to na vseh področjih. Ali zapeljuješ koga? Jaz sem res postaven, imam six-pack, pa ne poveš v kleti, pa dobeš, vem, poznam jaz svoje profile, jaja, Tilen. Ne, čez pa, in za moni, in valjalo tudi pri komediji sodeluješ, tako da ja. No, in predstava v bistvu je zmer drugačna, ne, ker je tukaj ena velika posebnost. Zmer, jaz ne vem, med tem, ko igram predstavo, kam bo šlo. Dogaja se v živo, ne moreš iti vmes na skret ali pa prevrteti za nazaj. Vmes te ljudje usmerjajo in še mi sami ne vemo, kaj se bo dejansko zgodilo. A veš, kaj je pa zanimivo, ne? Naredil si to spletno predstavo, prvi. Dobro. Česarkoli se lotaš, ti rata. A se ti je zgodil kdaj, da se ti je pa kaj ponesrečil? Da se je kot tole pa hit, pa pol ni bil. Oprosti, stari, ampak zelo, zelo si prijazen, ampak če mene vprašaš, se je do zdaj čisto vsaka stvar, ki sem se jo lotil, tako ali drugače izjelovila, jaz sem si predstavljal drugače, ampak pa je bilo tako v redu in ljudje so bili zadovoljni, včasih so bili navdušeni. Tako ti pa nisi bil, ali kaj? Mislim, ne vem, no, ni, največkrat ne. Pol počas padam v to, da ok, mogoče pa res ni tako slabo. No, pa človek, pazi, naredil se, ne vem, slovenska muska od A do Ž, mislim, strašen hit, slovenska literatura od A do Ž, strašen hit. Kaj pa slovenska politika od A do Ž? A je že čas, no, a je že čas. Oprosti, stari, tega, mislim, lej, če drek mešaš, smrdi. Jaz se pa tega ne bom zapekal. Pa zakaj ne, ljudje stari, imajo radi. Ne, to moraš biti posebno afiniteto do fekali. Mislim, ti uporabljaš, oziroma se ukvarjaš z veliko politične satire, ne? Jaz sem ingrede iz politične satire celo diplomiral in ti moram povedati, da zaenkrat... Pa smo gruntov, no. Pač od nekdaj je, politična satira je krasen žanr, ampak od nekdaj, če delaš politično satiro, se moraš tako ali drugače ukvarjati s politiki, men gre pa malo na jetra. No, pa kdo bi bil na A? Kdo bi bil na A? Asshole. B. Budala. C. J. Kdo bi bil J? J. Ja. Jadikovalec. Dobre. Jamrovec. Ej, Lado, če si boš slučajno premislil, no, pa če boš delal slovenska politika od A do Ž, sem razumel namik. A obljubaš? Se obljubam, da sem razumel namik. Dobro. Ljudje, če me ne bo na odru, pa če bom to naredil, pejte ven protesto, pejte ven stvorade. Ej, kva pa gledam takole, ne, vse te izkušene mačke, ne, ja, na odrih in tako naprej. Vozu recimo je šel v Rejo Polžev pol, ne? Res je. Šarc je šel v politiko. Ja. Kva pa Lado Bizovičar? Kam bo šel Bizovičar, ki se mu bo do konca snel? V Norišnico. Pa pol? In bo tebe stavno tako. Mislim, obiski bojo lahko, ne? Jaz, če se mi bo kdaj zmešal, rabim samo nekaj, česar nikoli nimam, in to je popoln in absoluten red, ki mi ga drugi predočijo in povejo, kaj moram delati. In če bi kam šel, bi šel nekam, kjer bi točno vedel, kva moram početi. In Norišnica se mi zdi krasen plac. Kva pa doma rekel pol? Kaj? Je nič končno. A ta je v Norišnjska. Končno je tam, kjer se počuti doma. Ne, ampak res. Zakaj pa ti sklepaš, da pri meni doma že po samo po sebi ni Norišnjca? Verjamem, da je. Ampak, ok, zanima te kaj. Familija, televizija, teater, kva te še zanima, no? Kaj me še zanima? Poleg tega, kva se dogaja v Norišnjci, no? Ja, ja. Mislim, ne, stari, zanima me ogromen stvari, ampak vprašanje je, a bi se z njimi rad ukvarjal. Mislim, jaz, me zanima me, kaj... Pa povej mi! Jaz zelo rad delam z rokami, ampak delam z rokami slabo. Stari, če se jaz spravljam kaj popravljati... Tišljar, ali kaj bi bil? Ok, jaz zelo rad kuham, ampak kuham, ne, poprečno, če sem res prijazen do sebe. Tako da, kaj vam zdaj to počel? Koktele, veš, koliko jaz koktele mešam? Pa, slabo. Stari, pač, sam da veš, vin pa rum ne gre ta skup. Ne? Tako da...
Mogoče je bolje, da se držim tega, kar počnem zdaj. Zanimivo vprašanje, kaj bi pa počel jaz? Ne vem, vrtnar, ne, bzihar. Ker pač imamo dovolj poščav po svetu. Dobro, raden, še travo bi že pokusil. Uf, stari, bi bil za prijatelje. Za prijatelje pa bi, ker pol je ne bi gledal, tako da je super. Ej, Lado, ful hvala, ker si prišel v studio. Ma, z veselem, narejen. Ne vem, če veš, oziroma če se spomniš, moj prvi nastop na televiziji je bil v oddaji, ki zbiti voditelj TLP 5 minut slave. In mogoče bo tole danes v oddaji, ki jo vodiš ti, moj zadnji nastop. Ja, mogoče, ampak upam, da ne in vabim te na malo teraso, na eno rundo, da ti vrnem, ker zbiti takrat toliko parjazen, oziroma, a znaš pet? Ne, ne, to ne. Pa ne. Ampak daj probiva, no. A čva? Mogoče bi pa šlo. Ti, pa veš, da z vesela. Dejva. Dej. A zdaj le, takoj. Ja, greva, ajde. Pejva, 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 pa pej. Subskrajbaj se na kanal, pa ne čakaj, če se nisi, se daj zdaj. Če pa si se, pa se daj še enkrat, ziher je ziher.